ste ga danes že prebrali. Sveža številka dnevnika Svet 24 prinaša. Soočili smo najbolj sporna poslanca ta hip, Alenko Bratušek in Janeza Janšo. Sprevržena Slovenija, na dan prihajajo grozljive podrobnosti pasih borb, v katerih psi trpijo, mučitelji pa služijo mastne denarje. Kočevski tovornjakar Boštjan Malnar brez sledu izginil v Italiji, je končal kot žrtev mafije ali se je z njo celo spečal. Kupite Svet 24 in kupili ste vse. Za naročnike samo 70 centov.